Lepo pozdravljam vse udeležence, ki ste sodelovali v tem projektu. Veseli smo, da se nam je pridružila tudi naša projektna partnerica Mojca Polak Williams in jo prav lepo pozdravljamo med nami. Lepo pozdravljam tudi gospoda ravnatelja in profesorja. Veseli me, da ste se nam pridružili tudi mentori in ravnatelji vrtcev. Tukaj zbrane nas povezuje prav posebna izkušnja, ki je udeleženci ne bomo nikoli pozabili. V šolskih letih 2016-17 in 2017-18 si je projektni tim na GFML zadal cilj, da v skladu s strateškim okvirjem ETO 2020 v še večji meri spodbudi pomen vseživljenjskega učenja in se mobilnosti ter pri dijakih negovati kulturo učenja. Tako so se lotili priprave in izvedbe evropskega projekta Erasmus Plus K1 je znak. Projekt učne mobilnosti je omogočil 36 udeležencem izkušnjo v tujini, skozi katero smo pridobili znanja, spretnosti in izkušnje, ki nam prinašajo dodano vrednost pri izobraževanju in iskanju dela v domačem okolju. Tako smo iz prve roke spoznali delo in organizacijo angleških vrtcev, pri čemer smo krepili svoje socialne kompetence in ostale ključne kompetence za življenje, kot so sporazumevanje v tujem jeziku, samoiniciativnost, podjetnost, kulturna zavest in izražanje. V nadaljevanju vam bomo dijaki, ki smo se udeležili mobilnosti, predstavili vse dejavnosti, ki so povezane z izvedbo tega projekta. Najprej vabim dijake drugega letnika predšolske vzgoje, Žana, Iris, Niko, Živo in dijakinjo tretjega letnika Emo Raus, da prikažejo, kako so Slovenijo predstavili otrokom v angleških vrtcih. O bistrem potočku je mnim. A jaz sem pa mlinarjev sin, koniče kropoče in voda šumlja, srce mi veselo igra, igra. Koniče kropoče in voda šumlja, srce mi veselo igra. Torej, to pesem smo izvedli z otroki in mentori v angleški vrtci. Preden smo se pa sploh odpravili tja, smo pa si v šoli zadali, kakšno dejavnost bomo sploh imeli in izbrali smo pesem V bistrem potoku je mlin in opisali smo držav, od katere prihajamo, Slovenijo. Naučili smo se jo zapeti in zapesati, na koncu smo jo pa tudi še prevedli v angleški jezik, da smo tako tudi otrokom lažje razložili, kaj sploh pesem pomeni. Prvi teden, ko smo prišli v vrtce, smo se z mentori tam tudi dogovorili, kdaj bomo dejavnost tudi izvajali. Mentori so nam bili v veliko pomoč, ter so nam pomagali in seveda, ja. Otroci, ko smo izvedli dejavnost, so bili zelo navdušeni, večkrat so želeli, da ples tudi ponovimo in spraševali so tudi vprašanja, ki so jih zanimali, na katere smo seveda z veseljem odgovorili. Bi mogoče samo jaz dodala, da v bistvenem potočku je mlin še vedno odmeva po angliških vrtcih. Če se si pesem vzgojiteljce v nekaterih vrtcih downloadala iz YouTube-a in da kadarkoli pridem tja, začnejo v bistvenem potočku. Otrokom pa smo pokazali tudi to karto. Najbolj zanimivo jim je bilo to, da je Slovenija v obliki kokoške. Potem povedali smo jim tudi, na katere države mejimo. Zanimivo pa jim je bilo tudi ugotavljati, pač, katere živali so po Sloveniji in pa različni kraji, ki so prikazani na karti. V Anglijo smo se vrnili polni vtisov, ki smo jih prve dni po vrnitvi radi delili s vsemi, ki so nas želeli poslušati. Danes nam bodo v svoji izkušnji v vrtcih in bivanju pri družinah spregovorile dijakinje četrtega letnika Katja, Monika, Nika in Saša. Thank you.
Lepo pozdravljeni, sva Katja in Monika. Sama sem se tega projekta letos prvič udeležila, Katja že drugič. In radi bi vam povedala nekaj o najinih izkušnjah. Z zgodnih jutranjih urah smo se odpravili izpred Tuša v Ljutomeru, kjer smo se na to podali vse do Benetk, kjer smo pa šli na letališče Marka Polo. Na to smo imeli nekaj časa, da smo se družili, opravili smo tudi nekaj hitrih nakupov. Na to smo se že odpravili na letalo, ker smo bili vsi navdušeni nad prečudovitim razgledom, ki smo ga imeli pod seboj. Na to smo se okrog 11:30 smo prileteli v Lidz, kjer so nas že pričakale družine. Družine so nas na to iz letališča popeljale v naše predmestje Lidza. Midve sve živele, oziroma začasno živele pri Penny, ki živi v Horsfordu, to je pa predmestje Lidza. Prvi dan nam je Penny pokazala svojo hišo, predstavila nam je vso družino, naj jo seznanila vsemi hišnimi pravilami. Sama se je najnim prehranskim navadam in vsem ostalim navadam zelo prilagajala. Nato nam je prvi dan razkazala okoliš. Spoznali smo to predmestje, Horsford. Blizu najne hiše se je v bližini nahajala trgovina, veliko teh kavarn, tudi vrtec je bil v posrednji bližini najnega doma. Zelo dobre pa so bile tudi avtobusne povezave, postaja je tudi bila v bližini najnega doma, zato so se tudi večkrat odpravile v Lidz. Ja, kot je že Monika povedala, je bil vrtec v neposrednji bližini najnega doma in sicer imeli so samo 3 minute hoja do vrtca in potem, ko so prvi dan prišli tja, so nam vzgojitelji najprej vse razkazali, nam povedali, kako tam poteka delo in so opazili, da je prostor zelo razgiban, namreč njihov vrtec ni tak kot pri nas, da bi imeli več prostorov, ampak je samo ena velika igralnica in ta igralnica je polna izdelkov, plakatov in potem zanimivo nam je bilo, da so na plakatih pisale male tiskane črke, se pravi, niso bile velike tiskane. Pač en velik prostor, ja, to nam je bilo zanimivo. In so opazili, da so vzgojitelji zelo prijazni, da priskočijo na pomoč, na začetku so nam vse razložili, potem pa so opazili, da so bolj taki zadržani, da se ne pogovarjajo med sabo dosti, bolj so osredotočeni na otroke in potem, ko se pač med sabo pogovarjajo, tudi izključno govorijo samo o otrocih in se pač o tem pogovarjajo. Zanimivo nam je bil tudi njihov način opazovanja otrok in sicer opazujejo jih tako, da imajo nekakšen e-asistent za otroke in sicer na tabličnih računalnikih zapisujejo svoja opažanja in potem jih tako z tabličnimi računalniki tudi fotografirajo. Torej, delo so nama potem sami prepustili, hoteli so, da vse sami preizkusiva. Otroci, ko so prišli, so bili otroci zelo veseli, so nam vsi takoj spraševali, odkot sva, pa zakaj so prišli tja. Takoj so nam jo povabili k dejavnosti in pa so hoteli, da se z njimi igrava. Potem zelo so bili veseli, ko so jim prebirali pravljice in so hoteli, da eno pravljico prebereva večkrat. Radi so tudi skupaj z nama peli pa se igrali s plastelinom. Potem zanimiva nama je bila tudi interakcija, ki jo imajo vzgojitelji s starši. In sicer večkrat so jih povabili v vrtec, so se lahko starši torej priključili dejavnostim, kadar so se hoteli. In imeli so tudi prostovoljce, ki so vzgojiteljem pomagali. In pozivili smo tudi, da so vrtec vključeni otroci iz različnih kultur in tako se potem kulturne razlike ne opažajo med otroki in tudi vzgojitelji niso delali nekih razlik, torej so sprejemali drugačnost in všeč nam je bilo tudi to, da so otroci lahko šli ven, kdaj so hoteli, pač v kakšnem koli vremenu, tudi če je šel dež ali pa če je bil veter, so se pač samo oblekli in so šli ven, prišli so pa nazaj, kadar so hoteli. Pa tudi so se dosti igrali v blatu pa pač zelo umazanem, ja. Pa ja, pa všeč nama je bilo, da ni bilo nekih vodenih dejavnosti, pač otroci so velikokrat, oziroma večino časa so počeli, kar so hoteli. Skupno so imeli samo to, da so jim vzgojitelji se prebirale pravljice, da so peli, da so se skupaj sproščali, ostalo pa pač, kako so otroci želeli. Ni pa nam bila všeč prehrana, ki je bila večinoma nezdrava, saj so dosti krat jedli kakšne pomfri ali pa piščančje medaljončke, tako da to nam je bilo malo novo, ker v naših vrtcih je bolj vse zdravo.
Zdaj pa še malo glede mesta. Mesto nam je bilo zelo všeč, kot je že Monika rekla, nam je Penny dosti stvari pokazala. Večkrat smo šli v mesto z njo, smo šli v kino, šli tudi po trgovinah, potem po različnih muzejih, pri katerih nam je bilo všeč to, da je bil vstop prost, se pravi so bili brezplačni. Šli smo tudi v kakšno galerijo, pogledali znamenitosti, pa so opazili, da so tam ljudje zelo prijazni, se pravi, ko opazijo kakšne turiste, takoj priskočijo na pomoč, pa pokažejo pot in so zelo vljudni, predvsem pri čakanju na avtobus, se tako radi postavijo vrste, pa dajo drugim prednost, to nam je bilo zelo všeč. In pa ja, so opazili tudi, da so do mesta zelo dobre prometne povezave in so lahko šli z avtobusom, kdajkoli so hoteli pač v mesto si malo pogledali. Ja, če na kratko povzamem najine izkušnje, vse so zelo pozitivno naravnane, zato smo tudi z najino gostiteljico ostale v dobrem kontaktu in stiku in zato imamo namen se te počitnice vrniti. Članski družini in sicer starša Andy in Lucy, ter njene tri hčerke Max, Sienna in Nivi. Bivanje tam pa sta nam popestrila tudi maček Benji in pa kuža Lula. Prav tako moram povedati, da nas je Benji tudi veliko krat obiskal po noči. Ko smo prispeli v Lid, so nas vse družine zelo lepo sprejele, razkazale so nam njihove domove. Pokazali so nam, kje bomo bivali na dani 14 dni in pa so nas takoj vprašali, če kaj potrebujemo, to so nam tudi priskrbeli z veseljem. Pokazali so nam, kaj vse lahko uporabljamo, v bistvu smo lahko uporabljali vse v njihovi hiši, bili so glavnem zelo prijazni in so nas toplo sprejeli. Tudi pri obrogi so bili zelo prilagodljivi, ker so kuhali po naših željah. Bi pa izpostavila eno razliko in sicer tam imajo tisti večji obrok v poznejših urah, pa pri nas okrog 6. ure popoldne. Zajtrke smo imeli zelo obilne, na razpolago smo imeli raznoliko hrano, po 5 vrst kosmičev smo imeli včasih več različnih namazov, tako da nikoli nismo bili lačni. Ja, kar se je pa tudi zelo dobro poznalo pri naših dodatnih kilogramih. Člani družine so bili zelo komunikativni, zanimali so jih naši interesi, zanimala jih je tudi naša država in pa kraj, odkoder prihajamo. Postavljali so nam različna vprašanja, tako da so nas dobro spoznali in pa mi tudi njih. V glavnem, hitro smo se zelo povezali in zmeraj smo bili v kontaktu. Ob koncu našega druženja pa nas je družina tudi peljala na zadnje druženje pač v bowlingu. Spremljali so nas tudi prijatelji in sošolci, hčerke, Nivi in pa Sienna. Moram povedati, da so bili otroci zelo komunikativni, vljudni, zanimal jih naš jezik, tako da moram povedati, da smo zelo uživali. Opazili pa smo tudi nekaj razlik med družinami pri nas in pa v Angliji. Zdelo se nam je, da se tam vzame vseeno več časa za družino kot pa pri nas. Saj so imeli, naša družina je imela vsak večer skupno večerjo z otroki, ki ne živijo več pri starših. Dosti so se družili, pogovarjali, tako da to se nam je zdelo zanimivo pa super. Na praksi smo nabrali kar nekaj ustvarjalnih idej, torej bi prosil Ano, Patricijo, Lauro in Lejo ter Ulo, da nam bodo predstavili, kaj vse so ustvarjali z otrokami. Pozdravljeni, zdaj bom predstavila nekaj izdelkov, ki smo jih izdelali v našem vrtcu. Jaz in moja sošolka sva bila v vrtcu Active Kids, kjer smo na dan izdelali najmanj 3 različne stvari.
Otroci so zelo oboževali bleščice. Tukaj moja potovalka bila cela bleščičnasta. Izdelovali so na temo Halloween. Izdelovali smo skupaj mumije in duhce. Tudi različne čarovnice z odtisi rok. In otroci moje skupine so imeli tudi francoščino in tako smo izdelali tudi voščilnice za mame. Tudi piše mama vesel Halloween in poljub ula. Torej, tudi še lahko potem pogledate par izdelkov. Ja. Jaz sem Lico obiskovala vrtec Glick House Day Nursery Kadrovaj. Tam sem bila v skupini, kjer so bili otroci stari od 2 do 3 leta. Izdelke smo izdelovali vsak dan. Prvi teden nismo imeli neke določene teme, drugi teden pa smo izdelovali na temo Noč čarovnic. Večinoma smo uporabljali papir, uporabljali pa smo tudi druge materijale, zelo dosti pa smo uporabljali tudi različne barve. Otroci so tam bili zelo samostojni, saj so večinoma želeli narediti vse sami, seveda pa so jim tudi pomagali vzgojiteljice. Jaz sem obiskovala isti vrtec kot Laura. Vključena sem bila v skupino, kjer so otroci bili stari 3 do 4 leta in na tem imamo čarovnico iz papirja izdelovali duhove. Jaz sem obiskovala Bright Skies Nursery. Bila sem pri različnih starostnih skupinah, izdelovali smo bolj malo. Bolj so se otroci igrali z peskom in pa z plastelinom. So se pa zelo potrudili, saj so z tempera barvami pobarvali slovensko zastavo. Jaz sem pa bila v vrtcu Cherubs. Otroci so ustvarjali vsak dan, večinoma so delali sami, razen nekaterih otrok, ki so bile za nekatere dejavnosti premajhni. Prvi teden so izdelovali izdelke na temo gozdne živali, drugi teden pa je bila tema Noč čarovnic. Izdelki so bili večinoma iz papirja in kartona, velikokrat pa so izdelovali tudi s prstnimi barvami in barvicami. Ker je pa ravno prisotna moja profesorica slovenščine, bi samo rad omenil, da me je sklanjatve pravilno naučila in je za otroke, ne za otrokami. Preden smo se odpravili v vrtce, smo se naučili znakovnega jezika, ki je pomemben in učinkovit način komuniciranja z otroki prvega starostnega obdobja. Tina, Ula, Miša, Valentina, Sarah, Miša, Anjo, Urško in Eva vam bodo zapele in znakovnim jezikom prikazale nekaj pesmic. Pozdravljeni še enkrat. Smo Ula Loti, Valentina, Miša, Aleša in Tina in smo v tem šolskem letu udeležile mobilnosti v Licu. Ob opravljanju praktičnega usposabljanja s delom v vrtcih ter spremljanju dela tamkajšnjih vzgojiteljev smo spoznavale tudi, kako vzgojitelji v angleških vrtcih uporabljajo in vključujejo znakovni jezik v svoje delo in kako ga predstavljajo pred šolskim otrokom. Spoznali smo, da je uporaba znakovnega jezika zelo uporabna, še posebej pri malčkih, ki še ne vejo govoriti. Prav tako tudi je zelo uporabno pri vključevanju otrok iz drugih kulturnih okolij, katerih materni jezik ni angleščina. Z otroki se znakovno sporazumevajo s pomočjo kazanja znakov. Najpogostejših besed iz njihovega vsakdanjega življenja. Največkrat uporabljajo znakovni jezik pri petju pesmic, kjer za določene besede uporabijo znake. Tako se otroci na spontan in na neusiljiv način naučijo znakovnega jezika, s katerim se tudi kasneje sporazumevajo. Pri prvo pesem vam bomo zapele Mali hitri paje, kjer bomo uporabljali znake za pajek, voda, dež in sonce. Zraven teh znakov pa lahko tudi uporabimo znake za piti vodo in jesti.
Mali hitri pajek plete nad vodo, ko zapade drže, ga kaplje odneso, na to posije sonce in posuši zemljo. In mali hitri pajek spet plete nad vodo. Pri naslednji pesnici se otroci naučijo znake za mamo, očeta in pa dojenčka. Prav tako se naučijo znake za govoriti, se smejati in spati. Naučijo se tudi znake za kolesa, vrteti se in pa avtobus. Moramo pa omeniti, da se angleški znakovni jezik razlikuje od slovenskega. Zato je na primer pri nas mama tako, v angleškem je tako. Pri nas je oče tako, v angleškem je tako. Pri angleškem je avtobus tako, pri nas pa tako. Kolesa na avtobusu se vrtijo, se vrtijo, se vrtijo. Kolesa na avtobusu se vrtijo, celi ljubi dan. Mamice na avtobusu govorijo, govorijo, govorijo. Mamice na avtobusu govorijo, celi ljubi dan. Očki na avtobusu sladko spijo, sladko spijo, sladko spijo. Očki na avtobusu sladko spijo, celi ljubi dan. Dojenčki na avtobusu se smejijo, se smejijo, se smejijo. Dojenčki na avtobusu se smejijo, celi ljubi dan. Pozdravljeni, mi smo dijakinje 4. letnika in smo se lansko leto oziroma leta 2016-17 udeležile prvega toka mobilnosti. Prav tako smo se tudi naučile veliko novih izkušenj oziroma veliko novih stvari in dobile mnogo novih izkušenj. Pesmice, katere so vam sedaj pokazale in zapele dijakinje 3. letnika, smo se tudi mi naučile, vendar bomo vam sedaj zapele nekaj angleških pesmic in zraven kretele. Te pesmice smo naučile tudi otroke iz vrtca Ljutomer ter otroke v bližini osnovne šole Puconce. To se jim je zdelo zelo zanimivo, saj so poleg tega, da so peli, tudi kretali z rokami. Pesmici, ki jo bomo predstavile, bomo zapele v angleškem jeziku, saj se tudi v slovenskih vrtcih otroci učijo zgodnjega tujega jezika in med drugim je to tudi angleščina. Zraven pa bomo pokazale tudi nekaj znakov, saj se otroci velikokrat lažje naučijo posamezen znak, kakor pa neko besedo. Prva pesem, ki jo bomo zapele, je Little, Little, Little Star. Twinkle, Twinkle, Little Star. Kjer bomo pokazali znake za star, world in up. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Naslednja pesmica, ki bomo zapele, je On McDonald, Head of Farm. Seveda se znaki med državama razlikujejo. Naprimer, pri nas je muca tako, v Angliji je tako, v Angliji je pes tako, pri nas pa je pes tako. Pri tej pesmici se otroci učijo znakov kot so pig, sheep, duck in pa cow. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a pig, E-I-E-I-O. With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere oink oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a duck, E-I-E-I-O. With an
quack quack here and a quack quack there. Here a quack, there a quack, everywhere quack quack. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a sheep, E-I-E-I-O. With a ba-ba here and a ba-ba there. Here a ba, there a ba, everywhere ba-ba. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on the farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a moo-moo here and a moo-moo there. Here a moo, there a moo, everywhere moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Projekt smo izvedli skupaj s partnerji iz Anglije, organizacijo Tiny Signers, ki imajo dolgoletne izkušnje z uporabo znakovnega jezika pri dojenčkih in malčkih, ter s komunikacijo v obdobju dojenčka in malčka. Zato vabiva k sebi projektno partnerico Mojco Polak Williams na kratek pogovor. Prisedite na oglazilnem stolu. Hvala. Prosim. Gospa Polak Williams, tukaj imate vode, če boste še. Hvala mi ti. Bili ste pomembna vez med nami, vrtci in družinami, gostiteljicami. S svojo pozitivno naravnanostjo in izkušnjami ste nam vlili pogum, da smo šli v vrtce z vsaj malo manj strahu. Bi nam povedali, kakšne izkušnje ste imeli za našo mobilnostjo oziroma kako ste doživljali? Ja, jaz moram na začetku povedati, da sem bila sama pri 17 letih v Angliji in da je bila to zame ena najbolj dragocenih izkušenj v času mojega šolanja. Jaz sem si takrat morala denar sama zaslužiti in sicer sem ga zaslužila tako, da sem prodajala knjige vsak vikend. No in potem sem šla takrat za 3 tedne v London in sicer od 20. julija do 10. avgusta. Vreme je bilo tako, je bilo tako, okrog 10 stopinj smo imeli, 11 in sem rekla, nikoli več v življenju ne grem v Anglijo, celo poletje sem si pokvarila. No in potem me je tako zapeljala usoda, da je moj mož Anglež in da sem se poročila v Anglijo, ne v London, ampak na sever Anglije, kjer je še mogoče kakšnih 5 stopinj bolj mrzlo kot na jugu. In moram reči, no, da me v bistvu vodi ta motivacija, da te izkušnje so dejansko zelo dragocene. Zato sem želela, da mogoče s tem svojim delom, glede na to, da sem se že prej ukvarjala z izobraževanjem, tudi prispevam nekaj k temu, da tudi drugi dobijo to izkušnjo. In prva mobilnost je bila mobilnost dijakov Kamnika, ki so jo na začetku organizirali sami in potem so me prosili, če bi lahko to organizirali skupaj. Ker so pač imeli nekaj... Obvestilo, prosim, predstavnike 4. letnikov, da pridajo takoj v tajništvo. Ponavljam, predstavnike 4. letnikov, prosim, takoj v tajništvo. Tako da, če nadaljujem, sem si res želela, da nek mogoče imate tudi vi to izkušnjo. Zdaj Erasmus plus program to omogoča in vedno, predno pride katerakoli skupina, sem jaz kar precej nervozna. Vi ste vse mladoletne osebe, jaz vas ne poznam, jaz ne vem, kako se soočate z novostmi in tudi ne vem, kakšna pričakovanja imate. Tako da zame je ta prva faza, pripravljalna faza, zelo pomembna. Moj prvi stik z vami je stik preko vaše dokumentacije, to se pravi preko pisem, ki jih napišete, motivacijskih pisem in preko CV-ja. Tako da mogoče tudi za naprej, to so pomembne informacije, ki jih dobim. Ne? Poskušala sem potem stvari organizirati tako, da je več teh sidrišč, recimo, ki zagotavljajo neko varnost. Prvič to, da so dobro izbrane družine, ki vam nudijo dodatno podporo. Drugič, da se z vrtci res zelo dobro poznamo, ker mi z njimi redno delamo.
In tretjič res, da imate mentorje, ki vas dobro poznajo, s katerimi se dobro razumete, kateri ne ustvarjajo dodatnega pritiska, ker bi ga recimo nekateri lahko, ne? Recimo to je vse en praksa in je del izobraževalnega programa. Tako da to so vse zelo pomembni vidiki. Jaz moram reči, da, da je med Licom in Ljutomerjem zelo velika razlika, sicer se oba dva začneta na L, ne? Samo Lic je dvomilijonsko mesto, Lic je metropola, tam so ljudje iz celotnega sveta, ampak mi imamo našo prakso organizirano v tem predmestju, bodi si v Horsfordu, Geisliju, kjer je vsejen mečken, kaj ne rečem, so vsejen okolja, ki so mogoče bolj zračna, kjer je mogoče mal manj ljudi, kot je v samem centru Lica. Ne? Tako da jaz mislim, da smo te stvari dobro nekako domislili. Jaz sem vesela, zdaj, ko sem vas poslušala, sem res vesela, da ste tako dobre izkušnje si nabrali. Je res težko, ker predstavljate se tudi vi odrasli, da greste zdaj nekam delati v tujini za 14 dni. Ne? Angleži so tudi velike te kulturne razlike in se je kar težko znajti mogoče ta zadržanost. Ne? Mi smo navajeni, da nam vse povedo ljudje. Ne? Angleži ne marajo, da jim kdo ukazuje in ne marajo drugim ukazovati. Ne? Tako da vi, otroci, dijaki, vi morate tja pridati in videti delo. Vi morate se sami znajti v tistem prostoru. Ne? In oni vas pa vse znotraj tega opazujejo. Ne? Tako da to je čist drugač, kot je pri nas, kjer dobite določene naloge, ne? In morate biti v bistvu zelo samostojni. Jaz sem vesela, da ste bili res tako zelo zreli, no, za ta leta. Ne? Tisto, kar jaz dobim od vzgojiteljic in direktoric vrtcev, je, koliko so vaši dijaki pri teh letih zreli. Ne? Tako. No, zdaj sem že malo preveč izpredila. Prosila bi vas, če zbranim predstavite vašo organizacijo Tiny Signers, kakšen pomen znakovnega jezika, kako vpliva na razvoj otrok? Ja, jaz sem zdaj direktorica organizacije Tiny Signers, mi smo franšizna organizacija in nas je 9. Tisto, s čimer se ukvarjamo, je znakovno sporazumevanje z dojenčki, malčki in zdaj tudi znakovno sporazumevanje za otroki v prvem starostnem obdobju, tako da delamo tudi z osnovnimi šolami, ker tam grejo otroci v osnovne šole s 4. letom. Začeli smo najprej z znakovnim sporazumevanjem za dojenčke. Ker znakovno, če se z otroki znakovno sporazumevate, potem lahko z njimi praktično komunicirate že pri starostih 18 mesecev, vam znajo dejansko sporočiti cirka 200 besed. Ampak to je recimo neka taka dosti popularna zgodba s temi mamami, ki so nekje middle class, ne, srednji razred, ampak potem se je ta naša zgodba dosti razširila, namreč v Angliji se je v zadnjih 10 letih sploh v Licu število migrantov zelo povečalo. Anglija, Lic sam trenutno 25% populacije otrok, kateri starši prihajajo iz drugih držav in zdaj tudi v teh vrtcih, v katerih ste bili, ste videli, ne, kljub temu, da so te vrtci v nekih, bom rekla, bolj takih umirjenih okoljih, ali kaj ne rečem, je vsejen populacija približno 20% otrok, ki nima angleščine kot prvi jezik. Glede na to, da ti otroci prihajajo iz različnih držav po svetu, ne moramo slediti temu osnovnemu principu, ki sicer velja, da je recimo en otrok, en jezik. Ne? Recimo, če bi imeli otroke vse, ki bi prihajali recimo iz recimo Italije, ne? Bi lahko imeli zaposleno vzgojiteljico, ki govori tudi italijansko, ne? In potem bi imeli recimo to jezikovno barijero nekje premoščeno. Ampak običajno v teh naših vrtcih, jaz sem ravno zanč delala eno raziskavo, govorijo otroci približno 8 jezikov, no? Različnih, v nekaterih tudi 13 različnih jezikov. Tako da 13 različnih vzgojiteljic, ki bi recimo govorile 13
15 različnih jezikov, to pač ne zdrži. Ne? Zato uporabljajo znakovno sporazumevanje s temi otroki, predvsem z otroki, ki ne govorijo angleščine na začetku in ker namreč, če otroku recimo rečeš, da je kosilo. Ne? Če mu pokažeš zraven, da je kosilo, bo otrok razumel, da je zdaj kosilo. Ne, ne glede na to, da boš rekel, da je recimo borej manđare, ali mu boš rekel, kaj s tem, pa rečem, would you like to eat, ne? Ali no, da bom zdaj druge, da bom se pomešala med sabo. Ampak hočem reči, ne, da kretnja je potem nekak sidrišče med temi različnimi jeziki, tako da imamo precej, kolegice hodijo precej po vrtcih in izvajajo te urice znakovnega jezika. Zdaj imamo tudi, danes zaključujemo tudi eno izobraževanje tam za vzgojiteljice, ki so imele zdaj 4 tedne usposabljanje za znakovno sporazumevanje. Tako da to je kar taka popularna stvar zdaj, ker namreč oni imajo vsake 3 leta tako imenovano inšpekcijo. To se pravi, vrtci so znotraj zelo so liberalni, kakšne metode učenja in poučevanja imajo, vendar morajo vsi slediti tako imenovanemu early years kurikulumu, kurikulumu za prvih 5 let. In tisto, kar potem ta inšpekcija, to ni inšpekcija v našem smislu, to je bolj v bistvu neko vrednotenje kakovosti. Ne? In v bistvu te inšpektori pridejo vsake 3 leta in znotraj tega morajo tudi v bistvu dokazati, katere metode uporabljajo za otroke, ki ne govorijo angleščine kot prvi jezik. Ne? In zato v bistvu so tudi zainteresirani za uporabo znakovnega sporazumevanja. No, poleg tega imamo pa potem tudi te mednarodne projekte mobilnosti. Zdaj imamo trenutno mobilnosti samo iz Slovenije, imeli smo jih prej tudi iz Švedske, imamo pa zdaj v Švediji en drug projekt, imamo tudi 4 K2 projekte in tudi te K2 projekti so recimo izboljšanje komunikacije s starši, potem je tudi en projekt, se imenuje Mutual Multicultural and Multilingual Learning in Early Years. Predvsej se pa zdaj v tem obdobju ukvarjamo tudi z razvojem materialov, ker poleg znaka bi želeli tudi imeti dejansko tudi vizualno podoben tako znak, kot v bistvu to, kaj ta znak ponazarja, tako da bomo v kratkem potem tudi imeli eno spletno stran, s katero se bote lahko mogoče tudi vi v bodoče pomagali. No, tako. Toliko. Hvala vam za te konkretne odgovore, da ste že odgovorili na naslednje vprašanje. Potem pa Diana, če bi. Spoštovani zbrani, bi morda še kdo želel postaviti kakšno vprašanje? Kaj se bo dogajalo zdaj v Brexitu? To je vprašanje za milijon dolarjev. Ja, mi dobivamo, zdaj je trenutna situacija z Brexitom, jaz bi mogoče tudi strani recimo angleškega okolja malo, če koga pač to zanima, ne, ampak mogoče samo na hitro. Lejte, to veliko število migrantov, tako 25%, to je imel na javni sektor res kar velik vpliv. Ne? Zdaj recimo v osnovnih šolah je povečan vpis za učence na 32, razredi imajo 32 učencev. Ne? Zdaj, ni pa temu sledilo tudi toliko več sredstev v javni sektor in tako recimo zdravstvo kot šolstvo in so res pod velikim pritiskom tega velikega števila ljudi, ne? Ker se enostavno ni dovolj gradilo in jaz si mislim, da imajo ljudje počas dovolj. Ne? Na ta način je bil tudi ta Brexit potem, čeprav Leeds, moram povedati, je glasoval proti Brexitu. Ne? Jaz si mislim, da je zdaj tako, no, da tista sporočila, ki jih mi dobivamo in tisto, kar je tudi premijerka, če vi za mej že v vsakem intervjuju ob tem Brexitu poudarja, da v Erasmus Plus želijo pač ostati.
To se pravi, da Anglija, mislim, veliko Združeno kraljestvo ali Velika Britanija, nekaj to ni samo Anglija, si nekako želi, da bi v določenih projektih tudi še vnaprej sodelovala, ne? In predstavljajo si, da bodo potem v tiste projekte pač vložili ustrezna finančna sredstva, ker ne glede na to, mislim, ker Anglija vseeno iz tega Erasmusa dobi veliko denarja. Ne? Je četrta najbolj priljubljena destinacija, v katero recimo dijaki in študenti prihajajo. Ne? To se pravi, vi zaproste tukaj za sredstva, ampak sredstva se porabijo v Angliji. Ne? Tako da pač izraze so to željo, da bi kljub izstopu iz Evropske unije v teh projektih še naprej sodelovali, je pa zdaj pač vprašanje, ali bo to z vidika same Evropske unije mogoče in ali jim bo to dovoljeno, ne? Ker sam izstop ene članice, ki potem želi ohraniti vse bonitete, predstavlja potem riziko za celotno Evropsko unijo tudi. Ne? Tako da, trenutno ne vemo, ampak želja je, da bi se to nadaljevalo. Sigurno se bodo nadaljevali te projekti še nadaljnje 3 leta. To je za enkrat rešeno. Tako. Sami ste že enkrat rekli, ko so tudi dijaki, ker so prišli tam, ko so se izkazali, tudi zaposlili. To se je že pojavilo enkrat? To se je dvakrat zdaj zgodilo, da so mi vrtci rekli, če bi lahko, če bi se kakšen bil pripravljen tudi zaposliti. Ne? Jaz moram povedati, da se je zdaj v zadnjih letih se je predšolska vzgoja v Angliji zelo razmahnila. Prej so imeli recimo, še kaj je bila najina hčerka v vrtcu, smo imeli recimo 15 ur brezplačnih, ko je bil otrok star 3 leta. Zdaj imajo pa, ko je otrok star 3 leta, v celoti brezplačno predšolsko vzgojo in pa tisti, ki so recimo bolj, oni rečejo vulnerable, ne, iz vulnerable background, tisti imajo pa brezplačnih 15 ur, ko ima otrok 2 leti. To se pravi, da so se te vrtci zdaj kar zelo razbohotili, da je vedno več potreb, da je velika potreba tudi po vzgojiteljih in vzgojiteljicah. Zato v bistvu se kdaj zgodi tudi, da me potem, ko vi odidete, vprašajo, če bi se kdo tudi zaposlil in tako naprej, ampak veste kaj, vi se zdaj osredotočite na maturo, na vašo šolo in tako naprej, nič se ne boste zdaj v Angliji zaposlovali, ne? Važen je, da dobro študirate, da naredite tudi kakšen faks, ker boste potem dolgoročno imeli boljše možnosti. Ne? Mogoče bi še to povedala kljub temu, da tistega vprašanja ni bilo zdaj. Ne? Jaz moram reči, da ste se zelo dobro ste se odrezali. No? Meni bolj to kot da pohvalijo, da rečejo, da ste bili v redu. Mi je pomemben to, no? Res, da recimo ta ob bistrem potočku je mlin, da se je ta pesemca res prijela, ker se pravi, da ste tako dobro to predstavili, da so se oni bili tudi pripravljeni kaj od vas naučiti. Ne? V enem vrtcu, Prospect House, je cela stena bila polepljena pol leta s temi plakati, ki ste jih prinesali iz Prekmurja, tam je bil mlin na Muri in res je bilo tako, lepo je bilo to videti, ne? Ker oni v bistvu imajo tudi to, želijo si tudi te multikulturnosti oziroma je to tudi eden izmed ciljev, ne? Ker ga morajo zasledovati v tem early years kurikulum, tako da so te, res cela stena je bila polepljena s Prekmurjem, jaz sem tja pa še sem rekel, so to pa Prekmurje. Ja, to so prinesali vaši študenti, ne? Tako da to mi je tisto, ko je meni mogoče, ko je meni res tako zelo pomembno. In seveda to, da so vedno znova pripravljeni svoja vrata odpreti, ker lejte, to, da nekoga tam sprejmeš iz neke države, ne, je tudi kar težko. Ne. Sej, oni imajo potem mene, lahko mi rečejo kar kol, ampak vseeno so ste jih navdušali in so pripravljeni z vami še vnaprej sodelovati, so vam pripravljeni to izkušnjo tudi omogočati in res, jaz sem lahko, tako kot sem že enkrat rekla, pa zdaj vam ne bom preveč na dušo pihala, ne. Lahko ste ponosni sami nase in vi ste tudi lahko ponosni, da recimo, da res ste v tej starosti tako zreli. No. Brez zrelostnega izpita. Zdaj, ko boste pa imeli še zrelostni izpit, boste pa še to preveč zreli. Še kakšno vprašanje? Jaz bi še eno stvar, ki me zanima. Kako pa to pa zbira, ki je starše, recimo, to bi jih, ali to potem tako spis, ali kako? Ne, jaz v bistvu nisem vedela, na kakšen način se tega lotiti in v bistvu imam tukaj
dva kriterija. Eden je, da se s temi starši tako dobro poznam, da jim lahko tudi rečem, da kaj ni v redu. Ne? Drugo pa, da imajo recimo ta, tako kot morate vi imeti ta potrdila o nekaznovanju, ne? Da imajo tudi recimo oni, nekdo od njih, da ima tam tudi to potrdilo o tem nekaznovanju. Bodi si, da se, zato ker se ukvarjajo s takimi dejavnostmi. Ne? Ja. In tam tudi samo veliko področje, ne? Če sta bila, če sem prav razumel, da v vsakem vrtcu sta bila po dva samo, ne, naša. Kar nekaj vrtcev, to je področje, ne? Ja, mi sodelujemo zdaj, mi sodelujemo vsega skupaj, je teh vrtcev zdaj že 30, no, tako da, glede na to, da imamo v bistvu skozi temi vzgojiteljicami stik, je, ne vem, v glavnem preko tega znakovnega sporazumevanja. No? In oni v bistvu delujejo na to, da te poznajo. In če te poznajo, ne, ravno tako kot recimo jaz z družinami, oni tudi mi lahko kaj rečejo, recimo, kdaj je tudi kakšna kritika prišla že, no? Ampak ne, zato ker moraš imeti to situacijo zaupanja. Ne? In jaz imam vedno potem tam tudi eno družino, ki vem, da so zelo, zelo v redu, da če karkoli pri drugih gre kaj narobe, da pa pri sebi si vedno pustim tudi prostor. Ja, tako da, če bi bilo kaj res narobe, ne, da bi jih pa lahko jaz vzela. Tako nekak, ne. Jaz namaram nekih razpisov, jaz moram te ljudi poznati, a veste, meni nič ne pomaga, da je to nek razpis, in če jaz teh ljudi ne poznam, ne, jaz jih moram poznati, jaz jih moram reči, veste, kaj je treba zjutraj vstati, ne, ker kdaj recimo, vsi veste, za koga gre, če recimo zjutraj zaspijo, ne, in jih tudi kakšna stvar povem, ne. No, to bi še povedala zdaj, ker mi tam, ker se tam Ula spredi smeje, ne. V Active Kids mi je pa ta, to sem bila pa res tudi jaz čist prav uganjena, ne, mi je ta direktorca, mi je pa tam mi je rekla, pejte pogledat, ne, in me je potem pelala tja v kuhno, ker na morju mi je tega tam, in mi je tam prebrala tisto, vidi, veste, je prav naredila neko tako, kot neko ploščico, kaj je v zahvalo, ne, in je rekla, to si pa jaz vsako zjutro preberem, da imam pol lep dan, ne, ja, tako da, ja, no, to sem bila prav res, res lepo, no, tako da. Potem pa hvala, gospa Mojca Polak Williams, veseli in hvaležni smo, da ste nam omogočili to bogato izkušnjo. Še več takših projektov. Hvala. To pa je na malinko se znam. Hvala. Naše druženje se bliža koncu, zdaj pa bi se vas zbrane povabila, če bi kdo želel še kaj dodati, tako dijaki kot profesori. Pa tudi, kot mentori, pa ravnatelje. Ja, vsi. Če še ima kdo kakšno vprašanje, kakole. Kakšno izkušnjo bi še kdo želel deliti? Mogoče jaz bi sam to rekla, no, da imamo zdaj tudi za vzgojiteljce, ne, iz vrtcev imamo zdaj tudi v bistvu organizirano usposabljanje, ne, tudi iz tistih, ki ne prihajajo in ki niso iz Anglije, tako da bomo imeli oktobra, bomo imeli za vzgojiteljce iz Poljske eno usposabljanje za znakovno sporazumevanje in sicer na temo učenja angleščine z znaki. No. Tako da, mogoče drug let, če vas to zanima, se lahko prijavite, pa potem prijete za en teden. Tudi za vzgojitelje so te projekti, so te stvari v celoti plačane. Ne? Samo potrebno je pač napisati prijavo in prijava mora biti uspešna. No? Tako, ja. Pa da gre se tudi malo v vrtce. Mi imamo tako 3 dni je usposabljanje, pol 2 dni greste pa tudi v vrtce. Tako je, tako. Ja. Potem pa se še zahvaljujem vsem ustvarjalcem današnjega programa, pa hvala vsem ostalim za pozornost.